No, ker vem, da so mnogi komentirali, da če ob delu predsednika vlade zmorem opravljati še delo ministra za zdravje. Ne odgovorim s kratkim stavkom kot mandat Marjana Šarca. Zmorem zlahka. Zmorem to in še več. Zato bi vas od zdaj naprej prosil, če lahko imamo tiskovne konference eno uro prej, ker je v Krškem odstopil vodja mešanega pevskega zbora tik pred občinsko revijo in bom tja vskočil kot zborovodja. Ob sredah pa po novem dostavljam pošto v početrtek, ker se je mogel en gospod, ki je do zdaj to delo, prisilno upokojiti, tako da bojo zjutraj med peto in sedmo občinske meje izjemoma odprte. Toliko, da lahko dostavim še pakete še v Olimje in nad Smerško gorco. Znanim interesom vam seveda še cel kupne. Pripravil sem tole brošuro, v kateri sem opisal vse svoje talente in sposobnosti, tako da, če ste v stiski in rabite pravega človeka na pravem mestu, z veselom uskočim. Nizka gradna, elektroinštalacije, psihologija, genetika, arheologija zgodnega srednjega veka, reja kengurujev, jaz sem tukaj za vas. Ob četrtkih dopoldan pa imam še neki frej, pa za nedeljo dopoldan se še da sigurno kaj zmeniti. Da se ti ne da gledati TV-ja, štekam. Da ti gredo reklame na živce, štekam. Da itak nima smisla, ker bomo vsi umrli, štekam. Da pa se še nisi subskrajbal na naš kanal, sorry, to mi je pa malo čudno. Klikni, cool je. No, pa gledaj oddajo. Vsako soboto 5 do 9 na prvem programu Televizije Slovenija.